Pozdravljeni. Pred nekaj minutami je bila na uradni strani objavljena izjava, da Enrico Cardile zapušča skuderijo Ferrari. In poglejmo si skupaj, kaj vse se kot običajno lahko skriva v ozadju. Novica je odjeknila dobesedno pred nekaj minutami. Na uradnih družbenih medijih skuderije Ferrari smo lahko mi, navdušenci, videli naslednjo izjavo. In v njej piše, da Enrico Cardile zapušča skuderijo po dolgih desetletjih uspehov, ki pa jih sam v resnici nisem opazil tako kot avtor seveda teh vrstic. Dobro je znano dejstvo, da sam Enrica Cardileja ne cenim. Zakaj ga nikoli nisem cenil? Naprimer, zaradi tega, kar držim v roki. Mnogi navdušenci se verjetno spomnite Ferrarija SF1000. Tistega fantastičnega bolida iz sezone 2020, ki je bil v narekovajih le malce slabši od onega, ki so ga pri Ferrariju pripravili za sezono 1980. Znamenitega Ferrarija 312 T5 govorimo o dveh najslabših bolidih v celotni zgodovini skuderije. In takemu inženirju, ki je bil sposoben zrisati tako dober in uspešen bolid, so v naslednjih sezonah dajali še večje zadolžitve. Po odhodu Matije Binota je Enrico Cardile postal celo tehnični direktor skuderije. A tu je treba poudariti eno iz mojih osebnih poglavitnih kritik takšnih izbir. Že pri Matiji Binotu se nisem strinjal, da glavni odgovorni pri ekipi team manager zaseda tudi vlogo tehničnega direktorja. Če bi ena oseba bila sposobna opravljati dobro tisto funkcijo dveh različnih profilov, bi tudi pri ostalih ekipah si izbrali takšno pot. A seveda, z odhodom Binota je bilo treba postaviti novega tehničnega direktorja, ki je postal Cardile, ampak ni zapustil iste funkcije, ki jo je imel dotedaj, torej glavnega odgovornega za nastanek šasije. In sedaj, pri skuderiji Ferrari imajo sredi sezone 2024 dve veliki težave. Prva je seveda tista, koga postaviti na mesto tehničnega direktorja? Za enkrat, za časno, bo to sam Frederik Vasseur, ker je ponovitev one napake, ki smo jo videli pri Matiji Binotu. Ampak Matija Binoto, konec koncev, je inženir, motorist sicer in ne aerodinamik. In pustimo sedaj izobrazbo Freda Vasseurja, ampak koliko bolidov je zarisal, koliko izkušenj ima z tehničnim vodstvom same ekipe. Po mojem znanju nekje blizu nič. In to se lahko pozna, kajti ta del sezone je ključen, je po svoje tudi kritičen. Videli smo na zadnjih štirih velikih nagradah, da pri skuderiji Ferrari so imeli resne težave s tehničnim razvojem. Po tisti fantastični zmagi na veliki nagradi Monaka so zadeve šle strmo navzdol. Na veliki nagradi Velike Britanije so ugotovili, da aerodinamična podoba, ki smo jo videli na začetku Ferrarija SF pomišljaj 24 na progi v Imoli, je bistveno boljša od tiste,
ki smo jo videli na veliki nagradi Španije. To pomeni, da pri skuderiji so popolnoma zgrešili smer razvoja. In to je le prva težava skuderije Ferrari. Druga je tista, ki je najti inženirja, ki bo postal nov vodilni pri razvoju same šasije. In vem, marsikdo bo sedaj dejal, prihaja Adrian Newey. Adrian Newey bo lahko zapustil Red Bull po koncu prvega četrtletja v sezoni 2025. Torej, nekje aprila naslednje leto. Kaj se bo zgodilo do takrat, lahko marsikdo ugiba. Še ni rečeno, da bo Adrian Newey prišel v Ferrari. Uradnih odločitev še ni bilo podanih. In jezi me osebno, ker so imeli pri skuderiji Ferrari popolno zamenjavo za Enrika Cardileja. V mojem mnenju so napravili gromozansko napako, ko so Simone Uresti dovolili, da je odšel v tovarniško ekipo Mercedes. Simone Resta je bil do sezone 2017 nadrejeni Enriku Cardileju. Na to so ga posojali v Sauber pomišljaj Alfa Romeo Racing in seveda na to tudi v ekipo Haas, ki je že zasedal vlogo tehničnega direktorja. On je bil inženir, ki je bdel nad razvojem, dokjer se ni na začetku te sezone dobesedno naveličal in se je rešil okov, ki so ga dobesedno vezale na Ferrari. In sedaj bi jim kader, kot je Simone Resta, prišel še kako prav. Ampak ne, raje so dovolili, da je odšel drugam in sedaj so ostali še brez Cardileja. In zakaj so se tako obnašali? Ker Resta in Cardile se organsko ne preneseta. Podobno kot Mattia Binotto ne prenese Simonea Resta. Ampak, če potegnemo črto in pogledamo rezultate, bomo videli, da Simone Resta zna delati šasije. Namreč tisti zadnji, po mojem mnenju, konkurenčni Ferrari je bil njegov. Namreč SF70H je bilo njegovo delo. Ampak pustimo sedaj to pri strani. Odkot Enrika Cardileja sredi sezone, v trenutku, ko je tehnično sam bolid Ferrarija v težavah, je najmanj primerna rešitev. In lahko se sprašujemo, je bil Enrico Cardile tisti, ki se je spomnil, no ja, veste, v naslednjem tednu bom vzel dopust in na to pa ne računate več name, ali so pri skuderiji Ferrari končno ugotovili, da ta inženir ni pravi za mnoge funkcije, ki jih zaseda. Upam, da je tu prišlo na dan njegovo praktično znanje oziroma neznanje pri projektiranju bolidov in ni bila tu posredi sama osebna odločitev tega italijanskega inženirja, ki roko na srce v celotni karieri ni bil druge kot pri skuderiji Ferrari. Mnogi drugi uspešni kadri so vsako toliko let zamenjali okolje, zamenjali ekipo, vse dokazovali. Adrian Newey je začel pri ekipi March, na to bil pri Williamsu, je šel k McLarenu in na to k Red Bullu. In tudi njegove zgodbe pa je ni še konec in bo napravil še kakšen prestop. Govori se, da jutri v torek bodo pri Aston Martinu objavili, da Enrico Cardile prihaja k njim. In lahko bi se spraševali, kam bo odšel, torej Dan Fellows, ampak to je že druga zgodba. Sam, kot sem povedal, Enrica Cardileja ne cenim. Ne cenim ga zato, ker po mojem skromnem mnenju ni napravil nič takega, kar bi ga postavljalo med tiste najboljše in risal je za Ferrari. Ne za neko drugo, tretje ali četrto razredno ekipo. Mnogi inženiri, ki so v knjigah zgodovine Formule 1,
so začeli v manjših ekipah in tam presenetili. Krdile v Ferrariju je presenečal v negativnem smislu in ni napravil nič revolucionarnega. A verjetno to bodo marsikje zamolčali, kajti sedaj bodo govorili le o tem, kako prihaja Adrian Newey. Ampak ni še dokončno, ni še potrjeno in če bo, ko bo, bo šele naslednje leto. Torej, v ključnem trenutku, ko nastaja bolid naslednje sezone, v Ferrariju nimajo tehničnega vodstva. V ključnem trenutku, ko bi lahko popravili letošnji model, pri Ferrariju nimajo tehničnega vodstva. Lahko se začnemo spraševati, ali je Fred Vasseur primeren za vodenje take ekipe, ali je njegova naloga le smehljati se pred objektivi, ki jih nastavljajo novinarji in igrati nekega dobrovoljnega klovna, ko zmagujejo drugi, ko zmaga McLaren, ko zmaga Mercedes. Vidimo lahko, da Ferrari je v manjšem kaosu. O tem sem govoril že pred meseci, ampak bil strani mnogo katerih navijačev skuderije kritiziran. Ampak sedaj vidimo, da je situacija iz zaskrbljujoče stala resna. Verjamem, nekateri bodo začeli s tisto znano zgodbico, da se pripravljajo pri skuderiji na sezono 2026. Takrat bomo mi, navdušenci, marsikaj pozabili. Nekateri zagotovo, ampak jaz ne. Odhod Enrika Kardirija pozdravljam. Ampak trenutek, kdaj se je zgodil ta odhod, je pa po mojem skromnem mnenju vse prej kot primeren, vse prej kot idealen. Zgoditi bi se moral nekaj mesecev prej. Če bi bilo po mojem, Enrico Kardile po sezoni 2020 v Ferrariju sploh ne bi imel kaj iskati, ampak kot običajno, kdo sem jaz, da bi lahko svoje mnenje tako izražal. Ampak vidimo, da na koncu so rezultati tisti, ki vsaj deloma so mi dali prav. Ampak Enrico Kardile, po mojem, nekega pozitivnega pečata pri skuderiji zagotovo ne more pustiti kljub desetletnemu stažu v tej strukturi. Ampak vidimo, da znotraj skuderije je bistveno, da si v neki pravi struji, kot to, da si verjetno sposoben. Razni Dominikaliji, Stelle, Elioti in tudi Reste so nam to dokazali. Ampak videli bomo, če bo Enrico Kardile šel v Aston Martin, kaj bo tam pokazal. Za enkrat smo videli, da ne preveč. Ampak hvala za vašo pozornost in nas vidimo.